vabimo vse rekreativne kolesarje, da se nam pridružite na projektu Diagonala 335, kar pomeni 335 km po Sloveniji in to 17.6.2017. Ker gre za dobrodelni projekt, vas vabimo, da podprete mlade športnike po Sloveniji in sicer z donacijo pošljite SMS na 1919, OKS 5, da podarite 5 evrov in pa seveda OKS, da podarite 1 evrov.